Zadnja predpočitniška delavnica v svetu energije je obiskovalcem razkrila povezavo med magnetnim in električnim poljem. Začeli bomo z zgodovinskimi odkriti, ne, vse bomo seveda podprli z demonstracijskimi poizkusi in morda kot posebnost te delavnice, da otroci skupaj s starši bojo imeli v bistvu komplete, kateri bojo sami sestavljali vezja, električna vezja, različne vezave in tudi v bistvu sami preučevali v bistvu elektromagnetne pojave. In kako lahko sami ustvarimo majhen elektromagnet? Vsak med nami najde kakšen košček žice doma, tudi žico ni težko dobiti, ne bakreno. Baterije ravno tako imamo vsi doma, recimo in z 9-voltno baterijo ali 4,5-voltno, pa recimo par metrov žice, ki navijemo okrog enega žeblička, že lahko ustvarimo majhen elektromagnet, to ravno bomo danes pokazali na naši delavnici. Skratka, elektromagnetni pojavi so idealni za preučevanje, tako kot v šoli, doma, že v vrtcih, kajti v bistvu večino teh materialov preprostih najdemo doma. Zanimivo je, da do začetka 19. stoletja raziskovalci in znanstveniki tistega časa niso povezovali električnih in magnetnih pojavov. Smatrali so pač, da sta to popolnoma dva ločena pojava. Morda eno od največjih odkritij je ravno nastalo med urami, oziroma profesor, ki je predaval na fakulteti svojim študentom, Ersted je po naključju, ko je vklopil v bistvu baterijo in pustil električni tok skozi žico, tisti dan je naključil en kompas bil zraven in ta kompas se je kar nenadoma odklonil. In prvič je v bistvu Ersted skupaj študenti začel preučevati, kako v bistvu električni tok vpliva na magnetno iglo kompasa. Minilo je dobri 12 let, ker so znanstveniki intenzivno začeli preučevati, ali lahko tudi magnetno polje ustvari, se pravi obratno, električni tok. In seveda je Michael Faraday, zelo pomemben raziskovalec leta 1832, potem odkril, da je tudi možno v bistvu s spremembo magnetnega polja pridobiti električni tok in pravzaprav je odprl pot k sodobnim razvoju sodobnih elektromotorjev. Tudi sam je sestavil prvi najbolj preprost elektromotor. Faraday pa je raziskoval še veliko drugih pojavov. Šolarji dobro poznajo Faradayevo kletko. Pri Faradayevi kletki je zanimivo tole, da če se nahajate v enem takem kovinskem predmetu, znotraj kovinskega predmeta na nek način ne more odreti električno polje in na nek način tudi, če se kdaj najdete v situaciji, da ste izpostavljeni, ne vem, kakšnim nevihtnim oblakom oziroma strelam, potem pa pravijo znanstveniki, da smatramo, da ste znotraj pločevinaste kupole recimo avtomobila, da ste kar tudi varni, tudi če v bistvu strela trešči direktno v avto ali tudi morda letalo. Ne? Na delavnicah so obiskovalci izvedeli tudi, kako na principu elektromagnetizma deluje nekaj naprav iz vsakdanjega življenja. Magnetni pojavi, elektromagnetni pojavi so osnova za proizvodnjo električne energije, za pogon različnih naprav, ki deluje v bistvu v našem domu, tudi v industriji. Morda se tega prej malo zavedamo, ampak dejansko po odkritjih Nikole Tesle in odkritjih izmeničnih tokov vrtečega magnetnega pola, pravzaprav na nek način, na nespremenjen način, že več kot 100 let uporabljamo vse te naprave, tako kot industriji, ne, pa tudi v naših domovih in one poganjajo pravzaprav vse recimo električne stroje v sesalcih, električnih mikserjih, brimnikih in tako naprej. V industriji sploh v bistvu vse tiste naprave. Sobotne delavnice se do septembra poslavljajo, Svet energije pa tudi letos pripravlja pestre 3-dnevne poletne delavnice, ki se bodo odvijale v zadnjem tednu avgusta. Zadnji teden avgusta, se pravi 26., 27., 28., torek, sreda, četrtek, smo pripravili še posebej 3 zanimive delavnice. Ena je o zvoku, ki do zdaj zvoka nismo obravnavali v naši delavnici, ena o zračnem pritisku, kar se nam zdi zelo, zelo zanimiva delavnica, glede na to, da otroci prihajajo z morjem in bomo videli, koliko v bistvu tistega področja zračnem tlaku uporabljajo že med tem, ko hodijo na počitnice, napihujejo zračne blazine na morju, žoge, igrajo se s preprostimi stvarim. Tretja delavnica pa bo zelo zanimiva, bo narejena s pomočjo enih posebnih kompletov in vsi obiskovalci bo eksperimentirali z eno škatlo, eksperimentalno, bom rekel, presenečen. Z obiskom so v svetu energije zelo zadovoljni, saj jih je v 3 letih delovanja obiskalo več kot 25 tisoč obiskovalcev, torej nekaj več kot 8 tisoč obiskovalcev na leto.